steady through the highs and lows. Dragi Nate, najina zgodba je nekaj posebnega. Začela se je preko telefona in ne bom pozabila tvojega tretjega SMS poročila, s katerim si me res presenetil. Spoštovanje, sreča, sproščenost, hrepenenje, hvaležnost, radost, zadovoljstvo in še in še. Vse, kaj čutim do tebe, je z besedami težko opisati. Ker je moj besedni zaklad skromen, vendar v mojih očeh piše. Vsakič, ko se ozreš v njih, me lahko v celoti prebereš, tam ni skrivnosti, samo ljubezen do tebe. Rada bi ti povedala, da je vsak trenutek s tabo nepozaben, zato se veselim vsakega posebej. Idej v življenju nama nikoli ne zmanjka. Dolg čas nama nikoli ni in zato vem, da bo najino skupno življenje še toliko bolj pestro in lepo. Be the one to give you rest. I'll be here for you. I'll be here for you. I'll carry you through heartache and trouble and nothing drag you. Dragi Nace, ljubim te iz vsega srca, si sonce v mojem življenju, skupaj se dopolnjujeva in najina sreča v ljubezni je vidna že na prvi pogled, tudi ljudem, ki nas sploh ne poznajo. Res sem vesela, da sem se ti kot 13-ica tako vtisnila v spomin. Mihica, rad te imam in naj današnji dan bo poleg sonca tudi s tvojim nasmehom sijan. To pa ne bo samo novi list v pravljici, ampak nov začetek, ker sedaj bo ta najina skupna pravljica. Gonna go when I